Dragi študenti, kot vidite, se jaz javljam iz Las Palmasa, ampak to sploh ni važno, ker naša gostja Klara se pojavlja iz ene hiše in to prav posebne hiše, hiše na kolesih. Klara, pozdravljena, kako si? Jaz sem zelo dober, kaj pa ti? Super, tudi v redu, tudi v redu. Za začetek me zanima, v kateri državi se trenutno nahajaš? Trenutno sem na Portugalskem v Lizboni. Če jaz prav razumem, koliko tudi vidim v ozadju, nisi gli v hotelski sobi, je tako? Ne, trenutno sem v kombiju, ker z možem in najnim psom piknikom potujemo v kombiju, oziroma živimo v kombiju že zadnjih 5 mesecev. Cool. Kako sta prišla na to idejo? Že pred tem sva kar veliko potovala, pa tako živela na malo drugačne načine in ko je prišla zima, sva rekla, kam ćemo iti to zimo. In je bilo več idej in najbolj potem blizu se nama je zdela ideja kombija, da gremo pa s kombijom na pot. V bistvu se lahko staviš, kje ti paše in tudi potuješ konc koncev, kde ti paše. Ja, ful je, mislim, v primerjavi z načini, kako sem prej potovala, je kombi res fajn, zato ker je hiša na kolesih in imaš vedno vse sabo. In tako, ko si rekel, pač kjerkoli se lahko staviš, za kakorkoli časa hočeš. In je to en ful velik plus. Zdaj nekaj plusov smo že omenila, bi še mogoče kakšno drugo prednost izpostavila, če lahko rečem tega življenjskega stila. Ja, pač spiš lahko na velikih lokacijah res direkt ob plaži, ne vem, ali pa v naravi v kakšnih gorah, tako kot recimo, če bi v apartmaju spal, ne bi mogel, tako da zihar so neke ful posebne lokacije, ki jih lahko obiščeš na ta način. Potem je itak, ne rabeš plačovati za prenočišča, ker imaš kombi samo in spiš v njemu in pač kuhaš v njemu in tako da finančno je tudi kar razlika. Tu bi rekla, no, to bi izpostavila, da so največje take prednosti. Zdaj recimo, če primerjaš, verjetno si v preteklosti potovala na, lahko rečem, navaden način kot vsi ostali, da si v kakšnem apartmaju ali pa hotelu prespala. Po čem bi rekla, da se še mogoče razlikuje ta stil potovanja, da potuje s kombijem? Rekla bi, da je večji ta večji faktor nepredvidljivosti, zato ker pač za ful več stvari moraš skrbeti, to pomeni, vedno moraš skrbeti, da imaš dost vode, da ti ne bo, ne vem, plina zmanjkalo za kuhanje, da je hladilnik vklopljen, da ti ne bo do kakšne stvari se pokvarile, kam WC-j sprazen, s ful enimi stvarmi dodatnimi se moraš ukvarjati, ker recimo, če backpackaš nekje, se ne rabeš, ne, ker sem prideš v neko prenočišče in to je to. Tako da ta vidik, potem tudi kje prenočišče najdeti, da recimo v Španiji smo imela izkušnjo, da je bilo ful dober in tako res zelo odprti so do tega, da pač brezplačno spiš na teh parkingih ali pa kjerkoli. Medtem ko na Portugalskem je že veliko težji, moraš že veliko bolj iskati in tako. Se iz časoma se provadeš, pa si vse bolj pogumen, ampak na začetku sem bila pa prav tako prestrašena in sva se ful bala tako spati kjerkoli, je trajalo nekaj časa, da sva se provadila na to. Zdaj, zanima me glede kombija, čist tehnično vprašanje. To sta v takšni obliki že kombi morda kupila ali sta sama z partnerjem to v bistvu ustvarila? Ne, v bistvu kombi je bil kupljen, že predelan. Razlog je ta, ker sva se zelo pozno odločila in ne bi imela časa sama predelati kombi, ker to traja pač ful dolgo, že itak, da materiale dobiš, predelaš, homologiraš, tu govorimo o večjih mesecih. Tako da kombi je bil predelan, edin na poti sva potem naredila nov električni sistem. Tako da tu je čisto novo, pa moj mož ima sabo ful orodja in vedno pol kaj popravila in rihta, ampak tu so pol pa te kakšne manjše stvari, bolj tako, da funkcionalnost kombija povečamo. Omenila si električno energijo, kako v bistvu pridete do tega, si to polnita recimo kombi ali so to, ne vem, solarni te paneli ali kako deluje? Kombi ima solarne panele po celi strehi, ki se potem ne, elektrika gre v najino baterijo, ki je kar precej močna. In smo lahko recimo, če je dež ene 4 dni, smo lahko brez problema, tudi če ni sonca na tej bateriji. Potem je možnost polnjene baterije še med vožnjo. Tu tretja možnost pa še ni bila sprobana in sicer, da bi se baterija polnila od zune v kakšnem kempu prek kabla na navadno napajanje, tega pa nismo še nikoli probala. Ker nisem bila še nikoli v kempu. Zdaj verjetno na cesti se mi je že zgodilo marsikaj, je tu dosta že stvari doživela, mogoče kdaj pomislite, da bi pa vseeno bilo boljše živeti v normalnem stanovanju? Ja, itak mislim,
se je večina našega življenja sva živela v navadnih stanovanjih, tako da včasih, ko je za gusti, sva prav tako, pa kva nam je tega treba. Ne, na začetku se mi zdi sploh, sva bila tako kar velika, sva šla v neko paniko, recimo v Italiji se nama ena lučka pokazala na armaturi in sva celo paniko zagnala in avto vleko poklicala in je bilo čist nepotrebno. Potem so še poznavalci Iveko, tak najin kombi je Iveko, so rekli, da Iveko ima te lučke, ko na novoletni jelki, pač se malo prižigajo in ugaša in da ne rabiva skrbeti. In v takih trenutkih je pol ono, panika, ne? In bi najraj bil nekje na varnem, kjer se ne rabiš s tem ukvarjati. Ampak tega je vse manj in medel so vse bolj tako na chill, glede teh stvari. Tudi ta nepredvidljivost je v bistvu čar tega, če se lahko strinjamo. Ja, zato ker prinese ful plusov, recimo nikoli ne veš, da boš kakšne nove ljudi spoznal, kdaj boš odkril neko lokacijo, ki sploh nisi vedel, pač, da bo tam. Hkrati pa ja, prinese tudi te čare, da si kaj pokvar, da si kaj pozab, kakšne take stvari. Če ne druga, si se prisiljen znojit, ne? Ja, ful, to pa res, to pa next level. Zdaj, recimo, v kolikih državah sta že z partnerjem potovala? Za Klemna, ne vem točno, Klemen ni bil tak popotnik prej, jaz sem pa že malo čez 50 držav sem obiskala. To je verjetno vse skupaj, ali samo z kombijem sedaj? Ne, ne, s kombijem zdaj sva bila samo v Evropi, v parih državah. Tu govorim o vseh državah, v katerih sem bila, odkar sem začela potovati. Vama način življenja oziroma potovanje, ki ga pač imata v kombiju, vam je to zgolj hobi ali dejansko s tem tudi imata nek prihodek, vam predstavlja službo? Trenutno v kombiju je tako, da jaz imam svoj SP in delam nadaljavo. En del je influencerstvo, en del je ustvarjanje vsebin za naročnike, ki želijo, pa še neke druge pomoč na spletu, tako da to je moj del. V bistvu moj mož je bil pa programer in bi lahko delal na poti, je pa pustil službo, ki mu ni bila več tukaj všeč, tako da on zdaj razvija en svoj biznis. Ko si omenila influencerstvo, sodelujete s kakšnimi podjetji, mislim, aktivno iščete podjetja ali ponavadi podjetja sama pristopijo pa potem navežejo kontakt z vama? Tako je bilo, da ko sem bila v Sloveniji, v bistvu nisem nikoli iskala, vedno so podjetja sama prišla do mene. Medtem ko zdaj, ko smo na poti, je pa obratno, se mi zdi, da moram ful bolj jaz aktivno iskati neka nova sodelovanja pa priložnosti potli za ustvarjanje stvari skupaj. Recimo v Sloveniji sta med redkimi, če ne edina, ki potujeta na tak način, ali sta že zaznala tudi, da v bistvu je kdo na isti način? Je v bistvu, ko enkrat začneš raziskvati tudi ta svet v Sloveniji, je kar nekaj ljudi, sicer tako, da bi full time potovali trenutno Alja Skrt, ki z Mihatom isto potujeta, glih zdaj sta tudi na Portugalskem, sta tudi šla, mislim, da za eno leto na pot. Potem so še eni pari, ki so recimo v preteklosti potovali tudi po Latinski Ameriki ali pa kje. Večinoma jih je pa takih, no, ki imajo kombi potem za vikend izlete pa za dopust, pa da je tu način življenja v bistvu kako prosti čas preživljaš ob redni službi, ko jo imaš v Sloveniji. Ampak se mi zdi, da ta skupnost je kar velika, no, da Slovenci imamo radi to avtodomarstvo, ampak na ta način, da bi pa nekdo prav šel za eno leto, se mi zdi, nas je veliko manj kot recimo Nemcev. Na poti sploh Nemce srečujeva, tu je noro, v bistvu kuh mladih Nemcev potuje z kombi oziroma prav živi na ta način. Katera je do zdaj tvoja najljubša destinacija? Absolutno Guatemala. Zakaj pa, mogoče, v kratko? Guatemala se mi zdi, dvakrat sem bila tam, vsakič me je očarala, ponuja tako kombinacijo neke tradicije, modernosti, kulture, tako, wow, globoke kulture, barve, tako, vse je barvito, delujoče vulkane imajo še vedno tam. Pač, nore doživetje imaš lahko v Guatemali. Zdaj recimo, če se na eno stvar osredotočimo, brez katere bi rekla, da ne moreš nikakor potovati, kaj bi to bilo? Fotoaparat. Če pač damo na stran pasoš pa te neke logične, ok, to je tako, ampak se mi zdi fotoaparat na tej točki je res, glih prek potovanj sem spet to neko strast do fotografije posvojila nazaj in tu je meni tako kup podaljše kroke, moj fotoaparat. Beleženje spominov na nek način. Kako si pa začela recimo z profilom na socialnih omrežjih, kako se je to razvijalo čez čas? Ful je zanimivo, da sem začela leta, mislim, da je bilo 2016, na Portugalskem.
ker sem delala tukaj Erasmus izmenjavo in sem začela kot food blog in jaz sem potem furala ta Curry and Love se je imenoval, moj food blog in kar nekaj časa. Tako da v bistvu ta food blog me je pripelo, potem tudi sem za Špari delala kuharske videe, za Lidl sem nekaj časa delala kuharske videe. Zelo me je povezal tudi z neko skupnostjo kulinaričnih ustvarjalcev v Sloveniji. Ampak jaz sem vmes pa začela potovati in sem vse bolj videla, da v bistvu ne bi samo kuharskih vsebin. Ne? Vse bolj mi je ta fotografija, lifestyle, alternativni načini življenja, potovala sem ful pol vmes. Tako da se je pol zdaj v zadnjem času se mi zdi pa sploh pokazalo, v bistvu, da je šel moj profil čist v druge vode, no, kot stran od kuhanja. Na katerih pa v bistvu socialnih omrežjih te lahko vse gledalci najdejo? Vse povsod. Povsod me je dost. Ne, najbolj main bi rekla Instagram pa YouTube. Sploh na YouTubeu sem zdaj, odkar sva začela potovati, ful začela spet objavljati. Mi je res tako ful passion delati daljše videe. Potem pa še TikTok, Facebook malo manj. Tu so glavni, no, profilje. Super. Zdaj vseeno prihajaš iz Slovenije, če bi še zbirala neko državo, kje bi lahko živela, katera bi to bila? O, ful težko, zato ker se z možem vsak drug dan pogovarjava, kam se bova preselila. Ampak definitivno nekje v Latinski Ameriki, ali Karibski otoki, ali pa celinski del, recimo Guatemala, Mehika. Mogoče celo kaj bolj južnega sem tam, pa še nisem bila nikoli, tako da ne bi znala zdaj ocen, če bi želela tam živeti. Ampak nekaj špansko govorečega, po mojem. Zdaj, če se malo navežemo na zdaj, ko si pač govorila, da se marsikaj doživi z takšnim načinom potovanja, imaš mogoče kakšno anekdoto, ki pa je res top of the top, da bi jo lahko delila z gledalci? Mislim, meni je najbolj v spominu pač tako, da je bilo res grozljivo in da smo se ful naučila iz tega. To, kar sem prej omenila, da so nama lučke začele svetiti ob 5 zjutraj v Italiji, nekje nad Firencami, sretni česar, in da sva klicala avto vleko in pol so naj opelali na en servis, ki nama je povedal, da v bistvu čez en teden nama lahko šele pogledajo, sploh ne popravim, ampak šele pogledajo kombi. In ful je bilo mrzlo, po noči bil vedno minus v Italiji, tako da me da so hodila čim prej v Španijo in prazniki so bili vmes in ne vem kaj vse. In je bila tako ful una odločitev, kva bova zdaj, ne morava tle en teden spati nekje na parkingu v neki industrijski coni v Firencah. In potem sva v bistvu kar sama se odločila, da greva na en drug servis 2 kilometre stran, kjer so bili pač ful prijazni, takoj nama naredili un check-up, ki s kabli priklopijo, da lahko preverijo to neko diagnozo. In je bilo vse BP in niti hotel niso nič od naju, tako na koncu sva dala neko slovensko penino, sva imela sabo, sva jim dala zahvalo in smo v bistvu lahko še isti dan nadaljevali pot. Tako da, to je bila ena tako ful taka izkušnja, res don't panic varianta. Očitno sta imela res dobro penino zraven, ne, da sta... Ja, res je bila. Pa toliko so bili veseli, pač tu prav ne vem, kdo je komu dan polepšil. Po mojem, mislim tako, res je bilo ful dobra izkušnja. Kaj misliš, da bi mogel vsak vsaj enkrat v življenju poskusiti? Jaz mislim, da bi vsak vsaj enkrat mogel iti nekam sam. Ne rabi biti tu neka destinacija čez lužo, lahko je Hrvaška, lahko je Avstrija, nima veze, ampak ta izkušnja, iti sam, se organizirati sam, si splanirati potovanje, torej biti tudi na poti sam, sam si organizirati aktivnosti. Meni se zdi, da moja solo potovanja, ki sem jih nekaj imela, kadar sem šla sama v tujino, pač tudi čist nek drug način potovanja je, kot če potuješ z nekom, ne. In se ful naučiš, ful si samostojnosti se naučiš, odgovornost prevzemaš drugač. Ker če potuješ v paru recimo, zelo hitro tako nekoga okriviš ali pa nisi pogledal tu pa tu in zdaj je nekaj se zgodilo, ne. Pač pa si za vse sam, pa ful si bolj odprt do spoznavanja novih ljudi. Saj to je bila moja izkušnja, da ko sem potovala sama, sem ful lažji v hostih ali pa tako kar prišla do ljudi in bila tako, ej, čau, iz kje pa ste, koliko časa pa že potujete, pa tako da se malo začneš pogovarjati. Tako da to bi jaz vsakom svetovala. Nekako si v bistvu prisiljen, da se druži z ljudmi, ne? Ker nimaš nekoga zraven, ja, da bi pač z njim v bistvu bil nekaj na vezi. Zdaj potovanja, jih podrobno načrtuješ oziroma s partnerjem načrtujeta ali sta raje bolj spontana pa se pač odpravi tako vama je? Ne, sploh v bistvu nič načrtujeva, tako
čist na uni strani sva nula načrtovanja. Tudi že jaz prej, ko sem sama potovala, je bilo isto, bolje bilo sem, dajmo kupiti letalsko karto in odleteti tja in bomo videli, kva bo. Sej tu včasih pa se izkaže tudi, da je slabo, ker recimo, ne vem, tlele v Španiji je bila ena, en zelo lep hajk in smo ugotovila pol, da moraš karte kupiti že en mesec naprej prek spleta in nisva vedela, tako da sva se pol morala drugače znajdeti. Ampak ne vem, že nasploh odprej se spomnim, da je vedno bilo tako najboljš mi planirati, ko sem že tam in se pogovarjati z ljudmi, da ti dajo kakšne nasvete. Zdaj lahko mogoče opišeš tvoj vsakdanjik, ker verjamem, da si dosti ljudi ne zna predstavljati, kako izgleda, da se vstane zjutraj, si ne vem, poskrbi za osebno higieno, si naredi zajtrk, si opereš, ne vem, oblačila, kako to izgleda? Ja, dnevi se ful razlikujejo, tako da tudi merva si dneve tako malo poimenujeva, torej ponavadko se veliko premikamo, takrat malo manj delamo. Imamo potem tudi dneve, kam jim rečemo service day, tako da ponavadko gremo opravljati, ne vem, praznjenje vode, polnjenje vode, WC in te stvari, probamo recimo še cunje takrat oprat, pa da je dan res namenjen tudi nabavi hrane in tako. Zato je, ker je ful težko malo pa pomalo delati, v kombiju vse tukaj dle traja in tukaj več energije ti vzame že, ne vem, da parking najdeš, da sploh najdeš kam iti, ne vem, cunje oprat in tako. Ampak nek običen dan je recimo, da se jaz budim okrog sedmih, ponovat grem takoj s psom na sprehod zjutraj, potem pišem ponovat dnevnik in potem začnem delati. Tako je nekako moj dan, potlej fruštkava dost pozno. In potem je zdaj tudi malo razlika, tle so ful dolgi dnevi že in je prav tako poletno vzdušje, tako da prej sem jaz bolj čez dan delala, pa bila zvečer frej, zdaj si pa večkrat čez dan vzamem tako, da gremo na plažo za 2-3 ure, pa poraj zvečer delam, recimo od 7 do 10, tu prej nisem. Tu se vse malo menjava, ni tipičnega dneva, v glavnem vsak dan je drugačno. Vse to je glih ta čar, kako si lahko razporediš stvari. Super, zdaj omenila si, da imata tudi hišnega ljubljenčka. Kako je to z njim, isto sprehodi ali večino časa preživi z vožnjo? Kako mu je, mislim, dejanska vožnja? Ja, mi se v bistvu drugač ful počas premikamo, tako da teh nekih trenutkov, ko smo se vozili več ur, je bilo sem parka do zdaj. Takrat mu ni tako najbolj, ne vem, ko se več kot 4 ure vožimo, vidimo, da tako, tudi če se ustavljamo vmes, da mu je malo že dolgočasno, pač, da on ne bi se tukaj vozil. Sploh v kombiju res vse neki ropota in tu in mu ni všeč. Ampak te krajše vožnje čisto normalno prenaša. Kar se tiče sprehodov je pa tako, da gre ne 4-krat na dan recimo na sprehod, če imamo deloven dan. Če pa itak gremo na dogodivščine ali pa na hajke, kamorkoli gre pa z nama, tako da smo pol cel dan skupaj. Ponovat tudi zberava taka parkirišča, da je lahko od zunaj prevezan, da lahko od zunaj leži, da ni skus v kombiju in to je to, no. Je pa zelo prilagodljiv, tako da sploh nimamo probleme z njim. Za konec bi še te prosil en nasvet, ki ga lahko daš študentom, glede potovanj. Glede potovanj, a glede življenja. Lahko bi so tudi navezano na življenje. Verjamem, da bo prišlo prav. Jaz bi to rekla. Jaz sem kot študentka šla na čisto vse možne stvari, kar sem lahko. Delala sem EVS izmenjavo, šla sem na dve Erasmus izmenjavi. Ko sem bila v tujini, sem na Workaway šla, prostovoljstva, ni da ni, ne. In tu je meni tukaj v življenju prineslo, ko se zdaj šele zavedam. Medtem ko takrat, ko sem bila pač študentka, sem si mislila, ma sej tu so pač neke izkušnje, whatever. Ampak jaz sem spoznala ljudi, ki so še zdaj moji prijatelji. Tukaj se mi je odprl svet do novih izkušenj in do novih nekih poznanstv, da je tu neprecenljivo. Tako da moj nasvet študentom je, sem sprobite čim več kar lahko, ker možnosti je kar nekaj in iti iz tega comfort zona, narediti nekaj drugačenega, ki si mogoče zdaj ne upaš, ampak pa bo pa to zihar ena amazing izkušnja. Klara, hvala za tvoj čas. Rad bi se ti zahvalil za vse te izkušnje, ki si jih delila z nami. Verjamem, da mogoče pa koga tudi navdušimo za takšen način potovanja. Hvala. Ja, hvala tebi.